Ste vedeli, da je največja jagoda na svetu tehtala kar 250 gramov? Mislim, taka je bila, kaj en paradajz. Dobrodošli v novi epizodi Sladke akademije. Danes bomo pripravljali jagodni mus, ta je eden izmed mojih najljubših. Prvi korak za pripravo našega jagodnega musa je ta, da namočimo želatino. Danes bomo uporabljali želatino v lističih, če pa delate z želatino v prahu, jo pa lahko enostavno nadomestite. Tukaj imam 3 lističe želatine, toliko jo bomo potrebovali za naš mus. To je približno 5 gramov, tako da dajte 5 gramov želatine v prahu, če delate s tistom. Pri želatini je pa zelo, zelo pomembno, da jo res dobro hidriramo. Namočimo jo vedno v hladno vodo, kajti v topli se bo takoj stopila. In pa pustimo jo nekje 5 do 10 minut, sicer po navodilih proizvajalca, ampak jaz vam priporočam, če delate z lističi pa sploh, da jih namakate kar 20 minut. Zato, ker jo skoraj ne morete preveč namočiti in če želatina ni dovolj namočena, če ne vsrka dovolj vode, bo potem to vlago vzela iz kreme. Tega pa res nočemo. Torej, v hladno vodo za 20 minut. Pojdimo pa naprej. In sedaj je prišel čas za naše omamno dišeče jagode. Tukaj imam 0,5 kilograma jagod, ki bodo šle prav vse v to našo malce bolj mehno jagodno mus tortico. Polovico od tega bo šlo v kremo za mus, polovico pa v jagodni obliv. Sedaj pa dajmo tole kar zblendati s paličnim mešalnikom v gladek pire. Papa, jagode, papa. Kadar blendamo pireje s paličnim mešalnikom, je pomembno, da vzamemo dovolj ozko in visoko posodo. Poleg tega je pa pomembno tudi to, da imamo dovolj tekočine v posodi, tako da nam ne bo ta špricala ven med tem, ko jo miksamo. Naš jagodni pire je sedaj pripravljen. Dobili smo ga iz 0,5 kilograma svežih jagod, 0,5 litra. Sedaj ga bomo polovico precedili. Polovico ga bomo pa shranili za na koncu, ko bomo z njim pripravili jagodni preliv za torte. Precejamo ga pa zato, da se znebimo pešk. Jagodni pire smo sedaj precedili, polovico ga imamo tukaj v ponvi. Sedaj bomo dodali sladkor in vse skupaj se greli do vretja nekje, na to pride pa noter želatina. Ampak pri sladkorju je pomembno, da ga dodate toliko oziroma da ga prilagodite k sladkobi vaših jagod. Jaz sem jih poskusil in naše so tako nekje na sredini. Če bi bile bolj sladke, bi dodali lahko malce manj sladkorja ali pa malce več v nasprotnem primeru. Imamo tukaj 50 gramov sladkorja, kar bo ravno prav za našo lahkotno jagodno mus torto. Vmes pa res še enkrat dobro poskusimo, da vidimo, če je dovolj sladka za našo torto. Zdaj tole je nekje precej lahkotno, glede na to, da bo to naša edina sladka stvar v torti. Vmes dodal še 2 žlici, oziroma eno zvrhano žlico, tako da bo ravno prav usklajeno. Kot sem rekel, vi pa prilagodite sladkobo vašemu okusu in vašim jagodam. Jagodni pire je sedaj zavrel, segreli smo ga fino, ravno toliko, da bomo lahko dodali noter želatino. Želatina se je tudi že skoraj 0,5 ure namakala, zdaj čist iskreno. In pogledajte, čist nič ni narobe, če se dlje namaka. Preden jo dodamo v vroč pire, kjer se bo stopila, jo samo takole z dlanmi dobro ožamemo, da se znebimo čim več odvečne vode. Sedaj jo pa samo damo noter v pire, ugasnemo štedilnik, premešamo se, želatina se pravzaprav takoj stopi in odstavimo. Tole bomo ohladili nekje na 35 stopinj Celzija oziroma tako nekje na sobno temperaturo. Vmes se bomo pa lotili priprave naše smetane. Pire z želatino se zdaj malce hladi,
Sedaj je pa čas, da pripravimo smetano. Vzamemo hladno smetano, to je zelo pomembno, ko stepamo smetano in naša skleda mora biti čista. Dodali bomo 250 ml smetane in jo stepli do mehkih vrhov. To je zelo pomembno, da smetano res stepemo do mehkih vrhov, ker bomo tako dobili najlepšo teksturo musa, kot jo lahko. V bistvu največja napaka, ki jo marsikdo na začetku naredi, tudi jaz sem jo delu, je ta, da smetano stepemo preveč, preprosto do čvrstih vrhov, da tako po koncu stoji in potem bo mus takšen, se bo malce trgal, ko bomo šli z žlico skozi njega in res rezultat je res lepši, če smetano stepemo malce manj, kot pa mislimo, da je moramo. Smetana je sedaj stepena, stepli smo jo do mehkih vrhov, to pomeni, da takole preprosto pade dol z lopatke. Res je fino, da jo stepete takole mehko, zato ker bo tekstura musa fantastična. Jaz jo bom sedaj samo prestavil v eno tole skledo, da boste vi doma boljš videli, lahko pa nadaljujete tudi, če boste sami tole delali, ker v eni skledi. Pire se je sedaj skladil na približno 35 stopinj Celzija. To je pomembno zato, da nam ne bo smetane stopil, ko bomo noter zlivali. Sedaj pa postopoma in nežno ulivamo notri jagodni pire. Cel ga ne ulijemo naenkrat, zato ker bi nam potem lahko zbil zračne mehurčke ven iz smetane. Ulivamo ga pa takole po robu in postopoma. Jaz bom zato le malce odložil in takimi nežnimi, krožnimi gibi umešamo jagodni pire v mus. Mus imamo sedaj pripravljen. Če bi želeli, bi ga lahko preprosto ulili v kozarce, naredili kakšne fantastične sladice v kozarce iz tega. Mi bomo pa pripravili tako preprosto jagodno torto. Pa ne ga pozabiti poskusati. Vrhunski je. Obroč imam sedaj obložen z acetatno folijo. Tukaj imamo pa pripravljen že biskvit. Tole je puhast vanilijev biskvit, za katerega si lahko pogledate recept v prvi epizodi Sladke akademije. Ta biskvit res nikoli ne razočara. Jaz sem ga spekel v 16 cm obroču, lahko ga pa tudi obrežete s takšnim obročom. Sedaj ga prestavimo noter v naš pekač, tako da tudi fino fiksira tole acetatno folijo. Pa ga dajmo še namočiti s sladkornim sirupom. Za sirup zmešamo 100 g vode in 100 g sladkorja, dodamo lupinico, polovice limone, strok vanilije, vse skupaj zavremo, kuhamo 5 minut in pustimo, da se ohladi. Biskvit kar dobro namočimo, ko ga takole s prstom potipamo, mora biti kaj ena mokra spužva, mora delati malo šk, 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 šk. Zdaj gremo pa kar dodati jagodni mus. Mus v obroč predstavimo s kuhalnico in nekje polovico sem ga dal zdaj noter, lahko potem tole tudi tako malce potopimo kuhalnico noter in s tem mus potisnemo čisto do robov, tako da ne bomo imeli nobenih zračnih mehurčkov. Sedaj dodamo pa še drugo plast vanilijevega biskvita. Tega sem malce ožje obrezal, tako da ne bo šel čisto do roba in ga dodamo na sredino, se potrudimo se, ga malce noter potisnemo. Potem pa samo zaključimo s preostankom musa in smo zaključili z našo tortico. Tudi drugo plast biskvita dobro namočimo s sirupom, dodamo preostanek jagodnega musa, ga takole izravnamo in vse skupaj prestavimo v zamrzovalnik za 4 ure. Pripravimo še jagodni preliv. V loncu zmešamo deciliter vode in 100 g sladkorja. Vse skupaj segrejemo toliko, da se sladkor stopi.
Na to dodamo 200 gramov predsejenega jagodnega pireja in segrejemo do vretja. Dodamo 6 lističev želatine, premešamo in odcedimo. Sedaj torto postavimo takole na podstavek in jo prelijemo z ohlajenim jagodnim siropom. Ta mora imeti nekaj 35 stopinj Celzija, torta pa naj bo kar direkt iz zamrzovalnika. Torto prestavimo na podstavek in jo okrasimo s poljubno dekoracijo. Jaz sem dodal kar jagode. No, dovolj teorije o musih. Dajmo zdaj